Joj, kaj pa je to? Kdo pa tako lepo poje? A lahko zapojem z vami? Eva je posebna deklica, ki ima rada presenečenja. In ker je december mesec presenečen, je to njen najljubši mesec. Živi skupaj z mamo, očkom, starejšim bratom Jakobom in babico Veroniko. Na mesec december je Eva komaj počakala. Letos pa mora očka hoditi v službo, skozi vse dneve in noči. In so zaradi tega vsi malo žalostni. Božično drevo in jaslice, ki jih drugače postavijo malo pred Božičem, so tokrat postavili kar na začetku meseca, da bi jih malo razveseljevala. Na prvo adventno noč gre Eva tik pred spanjem po stopnicah navzdol pokukat k božičnemu drevescu. Zagleda mamo, ki poravnava zlato zvezdico na vrhu drevesca. Obstoji na stopnicah, se skrije iza ograjo in napne ušesa. Zazdi se ji, da zasliši mamo, kako si neizmerno zaželi, da bi imela zvezdo z neba. Medtem ko skozi okno na nebo uvidi žareči utrinek. Eva se odloči, da bo potovala do prave zvezdice. Jo prinesla domov in se bo mami lahko uresničila želja. Hitro se vrne v posteljo in stežka zatisne oči, saj že komaj čaka na jutro, da se poda na pot do zvezdice. Eva vstane že na vse zgodaj, še preden se mama zbudi, ter se napoti v spodnje nadstropje k babici, ki že plete v naslonjaču. Babica, kako lahko mamici prinesem zvezdico z neba, da bo imela eno svojo? Zvezdico, praviš? Naj pomislim. Ja, pot ni lahka. A verjamem, da tebi bo uspelo, če se boš potrudila in sodelovala. Najprej pomagaj mami vsako jutro v tem tednu pripraviti zajtrk. To bo zaenkrat dovolj. Potem pa mi poročaj. Eva prikima, čeprav ne razume, kako ji bo to pomagalo potovati do same zvezdice. Kmalo v kuhinjo pride mama. Za njo pa še pricaplja Jakob. Oba še napol spita, da niti ne uspeta priklicati na smeh na obraz. Mama, a ti lahko pomagam pri pripravi zajtrka? Dobro jutro, Eva. Seveda lahko. Zelo bom vesela. Jakob, a nama ne boš pomagal? Ne morem, saj komaj gledam, tako sem še zaspan. Jakob le vstane, ko vidi majhno Evo, da se neuspešno steguje po krožnikih na višji polici in ji pomaga pripraviti mizo. Mamo to neizmerno razveseli. Nasmejita pa se tudi oba otroka. Nato vsi skupaj pojedo zajtrk. Eva odtlej vsako jutro med tednom pomaga mami, priskoči pa tudi Jakob. Naslednji adventni vikend gre Eva ponovno do babice po nasvet. Babica, babica, storila sem tako, kot si mi rekla. In mamica je bila zelo vesela pomoči. Kaj pa naj sedaj storim, da bom prišla do zvezdice? Sedaj pa slednje dni močno objemi očka in mu reci, da ga imaš rada. In to vsakokrat, ko bo prišel, ves utrujen domov iz nočne službe. Veš,
Očka neprestano dela in se vrača domov pozno, da bi lahko za praznike ostal z vami. Vesel bo tvojega objema. Obljubim, da bom babica. Očka je res zelo zaposlen in že dolgo ga nisem videla, da bi se nasmejal. Ampak, le kako bom s tem našla pot do zvezdice za mamo? Bodi potrpežljiva, otrok moj. Očka! Očka! Ja, Eva, kaj pa tako hitiš? Aj kaj narobe? Nič ni narobe, očka. Samo želela sem te objeti in ti povedati, da te imam rada. Tudi jaz imam tebe rad, moja mala Eva. Očka, naj ti pomagam nesti tale plašč. Tudi kovček lahko daš meni. Je že dobro, kovček bom že zmogel sam. Prosim, očka, rada bi ti pomagala. Prav, ampak samo, če mi še enkrat objameš. Seveda, očka. V zadnjih dneh pred Božičem gre Eva ponovno do babice. Veš, zdaj vsak večer pričakam očka in mu skočim v objem. Vedno lažje nesem tudi njegov kovček. Zelo dobro ti gre, Eva. Ta teden na vrsto pride tvoj brat. Ne nagajaj mu, raje mu pomagaj, kadar mu očka in mama naročita nekaj, kar lahko tudi ti pomagaš. Pojdi in mu ponudi roko, da hitreje konča in se lahko oba igrata skupaj. Obljubim! Jakob, prosim, pomij posodo. Pa zakaj zdaj? A ne more počakati. Prosim, Jakob, potrebovali bomo sklede in pripomočke, ker bomo pekli več vrst peciva. Pa ravno zdaj, ko se hočem igrati s svojimi avtomobilčki. Eva vidi Jakoba, ki nejevoljno umiva pekovske pripomočke, ter jih začne sama prejemati in sušiti s krpo, ter polagati na kup, kamor lahko doseže. Jakobu je delo takoj lažje, saj si ga vsi porazdelijo. Peka je vsem sila zabavna. Jakob pozabi na igranje z avtomobili, kasneje pa se jim pridruži še očka pri okraševanju medene hiške. Piškote in kekse odlagajo v sklede, sproti nekatere pakirajo še v krasne vrečke za obiske, nekaj pa si jih privoščijo med samo peko. Eva je ob koncu peke okoli ust vsa bela od sladkorja in črna od čokolade za preliv, Jakob pa povsem sit. Dan zaključijo z obilico dobre volje po skupnem druženju. Babici pa nastavijo vrečko piškotov na njen naslonjač, ki jo razveseli ob jutranjem pletenju. Eva dan pred Božičem zjutraj zopet prihiti k babici. Babica! Še vedno nisem našla zvezdice. Le kako mi bo to uspelo v enem samem dnevu? Zvezdico imaš že skoraj na dlani. Le vztrajno in verjemi, da ti bo uspelo. Danes pa ne pozabi narediti nekaj, kar tudi tebe razveseli. Snežaka in angelčka v snegu! Eva objame babico in odhiti k novim dogodivščinam naproti. Tekom dneva se vsi skupaj veselijo, gradijo snežaka, se kepajo in Eva nekoliko pozabi na to, da še ni našla zvezdice. Kmalu se zvečeri in na božični večer gre Eva takoj po večeri vsa utrujena spat. Zjutraj na vse zgodaj se družina zbere ob drevescu, pod katerim se skriva že vrsto daril. Darila? Eva, Eva, poglej, koliko daril! Lepočasi, Jakob, lepočasi, da ne boš podrl božičnega drevesca. Wow, nov avto! Točno takšnega, kot sem si želel. K
Kaj si pa ti dobila, Eva? Nisem še odvila darila. Ja, kaj čakaš, kaj čakaš? Jakob, poglej še enkrat po drevesce. Morda se še kje skrivajo kakšna darila. Kaj? Še več daril? Kje? Kaj pa imaš tako žalosten obraz? Ali nisi vesela svojega darila? Seveda sem. A tebi nisem mogla prinesti zvezdice, ki si si jo tako želela. Katere zvezdice? Tiste, ki je padla z neba. O, moja draga Eva. To se tako reče, da pade z neba, ko vidimo njeno žarečo svetlobo. Takrat si zaželimo posebno željo, da bi se uresničila. In zato ne potrebujemo imeti zvezde v rokah. V sebi nosimo globoko srčno željo in ohranimo upanje, da se uresniči. Že ves ta praznični čas pa si ti naša najsvetlejša zvezdica. Pa še moja želja se je uresničila, da smo za Božič vsi skupaj. Veseli in nasmijani in ti si k temu pripomogla. Oba z Jakobom sta. Res sem srečna. Tudi jaz sem zelo srečna, da smo za Božič vsi skupaj. Rada vas imam. Vidiš, da ti je uspelo. Hvala, babica, da si mi pomagala. Z veseljem, Eva. Eva je bila zares srečna, saj se je izpolnila njena božična želja, s katero je usrečila tudi svoje najdražje, ne da bi se zavedala, da je ves čas uresničevala tudi mamino željo. In na koncu je le našla pot do zvezdice, tako da je sama postala zvezdica in družini prinašala luč v čarobnem božičnem času.